Trikrat dvojni vej pika za rolaj si slovensko musko. Trikrat dvojni vej pika za rolaj pika si. Ja, sigurno, ne, mislim, smo taki zelo vremenski, ne. Ja, se poledi, sam frizure. Ja. Ja. On je Rok, to je Jani Gregor Urban, tako da je v bistvu Rok sam eden. Si zdrav? Če si zdrav? Ja, sem zdrav, ja, valjda, da sem zdrav. Ja. Jaz sem malo tak virozen, ma važno, da je Rok zdrav. Ja, v bistvu smo vsi straight, ne? Ja, bi kar rekel. Ja, mi dva sva že potrjena, ta dva sta tudi, tako da... Ja, v bistvu del problema je sigurno skrit v nas, ne, zaradi naše pregovorne lenobe in vseh naših značilnosti, ne. Drugač pa več dejavnikov. Tudi problem je v tem, ker v Sloveniji pač je par klubov, v katerih lahko špilaš. Ne? In tudi po radijih, kar slište, v bistvu vrti se 10 bendov in to je to. Ostali kot da ne obstajajo. Ne? Pa ni tu glih edina resnica. Ne? Slovenščina. Imamo tudi par komadov v angleščini. Sam načeloma je prioriteta je slovenščina, ker mislim, da imamo zelo lep jezik, v katerem lahko resnično poveš v dvojini, marsikaj. Če se ne bo streha podrla, verjetno ja, pa akustiko morajo še zboljšati. Da gremo tudi čez rob, čez razdrtu recimo. Ali pa čez cov, če ni cesta zaprta. Ja, sigurno je prilika, čeprav nam je prioriteta, tudi lahko špilamo. Ne? Zdaj, mi se s tem ne obremenjujemo, ali bo ratelo, ali ne bo, ali bomo mi uspeli, ali ne. To je ne ta drugi, niti tretji plan, ali pa ta sedmi, ne. Prioriteta naša je to, da pač špilamo in da v samem izvajanju in ustvarjanju, da uživamo. Ne. Zelo podpiramo take festivalske zadeve, ne, oziroma da se sploh nekaj dogaja. Ne. Se pravi, zahvala Magma Festu in tudi za Rolaj SI, ne. Ker to je pač del promocije, ne, in da tudi širša javnost vidi, da stvari se dogajajo, da bendi obstajajo in so aktivni in produktivni. V Sloveniji je precej tega, sam problem je pač, ker se... Prisotnost je problem, ne? Ja, problem je pač trenutno, ker kriza deluje na večjih nivojih, ne, je pa, eden je pa tudi moralni, ne. Se pravi, ne sem, da ni denarja, ne. Vsi smo malo pržlajfani, ne, na račun tega, ne, to ni dobro, ampak do nadaljnega bo tako. Za en intervju, prejšnji dva dni nazaj sem že povedal, da v bistvu vsa ta poplava, bi rekel, bombardirane iz ta muska, ne? Na vsakem koraku, na vsakem zvočniku, bi rekel, iz tem butalstvom, ne, more vplivati na tebe. Ne? Si fan, nisi fan, ni važno, to vpliva na tebe in zato mogoče nismo toliko, bi rekel, prvinski, kakor bi bili, če tega ne bi usiljeno poslušali vsak dan. V bistvu od čist tiste prve zasedbe bo rekla, ja, stal sem basist. Pa sem jaz prej mogoče igral bubne v tisti drugi zasedbi ali pa naslednici, bi rekel, pa sem zdaj na vokalu, pa smo dobili mlajšega bubnerja. En mladostniški zagon, bi rekel. Se spremenja je Suzini Semiš, ko je v bistvu živa celica. Ne? Sem Suzi ostaja, Semiške se pa pošvedrajo, pa jih je treba zameniti. Vsekakor.
je čist drugačna muska, mogoče na celi poči najbolj energična, bi rekel, do zdaj. Tekstovno in glasbeno, usklajeno, agresivno, da določene meje. Mi špilimo kudorkoli, mi nimamo skoraj, če le čas dopušča, če so možnosti, sigurno pridemo špilet od Aštori, pa rekla, do klubov, smo recimo 8. februarja imeli pa nastop v Modri dvorani, prireditvi sprejetja Idrije med Alpska mesta ali nekaj takega. Ne. Je bilo pa velika dvorana recimo, z istim užitkom, kakor v enem mehnemu klubu, ni problema. Ma mi bomo strašili, oziroma Suzina Semiška bo strašila, po moje, še dost let, ne glede na, ker pač nismo bend, ki bi bil odvisen od, od publike, od medije, od bilo česa. Ne. Hobi program ostaja za vedno. Smo že kar nekaj časa prisotni, vsak je imel svoj band, oziroma se jih je zrastilo že kar nekaj. Zdaj pač smo ustanovili tega in zasedba se je konsolidirana v zadnje pol leta in računamo na to, da zdaj začnemo zapolne. Koncerti, snemanje plošče in kar se vse, kar pride zraveno. Torej, seveda bojo vsi avtorski komadi. Besedile so v angleščini, ker tudi računamo nekako, da bi šli tudi izven slovenskih okvirov. Glasba, žanr, mislim, da je modern rock. Notri najdemo prvine tako pop-rocka in vse tja do metala. No? Se ne omejujemo, glasba je spontana, iz srca in mislim, da je to tono. Mi se dobro počutimo, ko igramo in mislim, da tudi publika bo zaznala to. Itak je res za preplet. Človek je produkt vsega, kar je doživel v življenju. Tako od življenjskih izkušenj, kot tudi glasbenih. Seveda ne rem mimo, kar je poslušal mladosti. Ti so se najbolj vtisnili v spomin, oziroma tudi v nezaveden spomin. In naša glasba je produkt vsega skupaj. Ne? Notri je, kar smo doživeli v življenju, vsega, pravim, od popa do metala. Čez eno leto bomo kar lepo uveljavljeni live skupina in tudi mislim, da se nas bo slišalo danes na okolje. Vsaj na to računamo, no? Čez 10 let pa itak bomo zavzeli cel svet. Zarolaj si slovensko musko. Trikrat vojni ve, pika, zarolaj, pika si.